ko je dobar da ne se ne moramo priti. Tole bo pa noro. Tole pa za 5 točk od 4 možnih. Pa sam pršeč. Da te prvič se dobro pile. Tle pa še jaz lepi delam, to je pa neverjeten. Super. Ja, se spomnim, smo že skrili na nekaj skrb slikak s osmičo. Jaz te nočem narediti. Lep, kaj pa s... Stilsko pa.